Osebni stečaj je postopek, v katerem se skušajo enakomerno poplačati vsi dolgovi stečajnega dolžnika, ki je prezadolžen. Začne se na predlog dolžnika ali upnika in ga vodi sodišče s pomočjo stečajnega upravitelja. Objave v zvezi s stečaji so dostopne na spletnem portalu Ajpes. Jana v nekem trenutku ni zmogla odplačevati svojih dolgov, zato je na sodišče vložila predlog za osebni stečaj in odpust obveznosti. S tem je želela doseči, da upniki po koncu postopka ne bodo mogli več zahtevati plačila svojih terjatev. Zakon sicer določa, da nekaterih obveznosti ni mogoče odpustiti, na primer preživnine, davčnih dolgov ali glob. Predlog za odpust obveznosti se lahko vloži takoj ob začetku postopka ali naknadno, vse do trenutka, ko je postopek osebnega stečaja končan. V določenih primerih odpust obveznosti ni dovoljen, na primer, če je bil dolžnik obsojen za določena kazniva dejanja ali poskuša zlorabiti svoje pravice. Po prejemu predloga je sodišče najprej preverilo, ali Jana izpolnjuje pogoje za odpust obveznosti. Ker je ugotovilo, da jih izpolnjuje, je Janinemu predlogu ugodilo in določilo preizkusno dobo 2 let. Preizkusna doba se sicer lahko določi v razponu od 2 do 5 let, v posebej olajševalnih okoliščinah pa najmanj 6 mesecev. V času trajanja postopka bo stečajni upravitelj unovčil Janino premoženje in poplačeval njene upnike. Med preizkusno dobo si mora Jana prizadevati, da najde oziroma ohrani zaposlitev ter sodelovati s stečajnim upraviteljem in sodiščem. Če dolžnik med preizkusno dobo krši svoje obveznosti, sodišče predlog za odpust zavrne in upniki lahko znova zahtevajo plačilo. Jana je ves čas preizkusne dobe izpolnjevala svoje obveznosti. Sodišče je po 2 letih izdalo sklep, s katerim je ugotovilo, kateri dolgovi so ji bili odpuščeni. Teh ji ne bo treba več plačati in lahko začne na novo. Nato bo sodišče zaključilo še postopek osebnega stečaja. Postopki pred sodiščem so lahko zapleteni, zato je priporočljivo, da si poiščete ustrezno pravno pomoč. Za več informacij obiščite spletno stran nasodišču.si. Vsebine animacij ne predstavljajo pravnega nasveta ali stališča sodstva in nimajo pravnih posledic, temveč so le informativne narave.